Oskar Praporčak, Miram Laško in notovni podčasnik Leščinskega centra. Ta teden spada med tretjo fazo, samega usposabljanja po programu CVSU. Traja 4 dni, v ponedeljek pridejo gor, se nadomestijo. Pohod je orientacijski pohod, s katerim spoznajo okolje in karto, jih primerjajo in pa hkrati pridobivajo na same kondicije in moči. Glede na to, koliko opreme imajo na sebi, imajo približno okrog 20 kg. Opreme nekaj. Tako da ja. Plus puška. Je s puško, vrejte. Tam nekaj je trenutno, ker nimajo lih neke količine vode, da dalj časa in tako. Imajo pa vse opremo, kakor bi imeli ponovadi vojaki na takem pohodu, razen hrane. Da, da, drži, imajo vso opremo, jo imajo za pohod, nimajo pa čelad imajo na hrbniku. Tako da imajo tudi čelade noter, ne. Nimajo pa na primer bivak vreče, pa spalne vreče, pa vse ostale stvari, ki bi rabili, če bi nekje prespali. Pa municije sklepa. Strelive nimajo, ne. Strelive nimajo, ne. To potem malo zmanjša težo. Ja, vse zmanjša. Vistno, koliko bojnih kompletov imajo, ampak pri nas tako tako z ostrim strelivom delajo sam na strelišču, ne. Manevrsko strelivo je pa veliko lažje. In samo nima krogle noter, ne. Kaj pa, koliko časa pa že prej imajo orientacijo? Se že prej učijo orientacijo? Orientacijo začnejo v drugi fazi. To je približno septembra meseca so prišli nekje začetek oktobra, konc septembra so se že prvič spoznali z orientacijo, ampak so predvsem veščine iz orientacije, azimut, kontraazimut, stojna točka, značilnosti karte in tako naprej. In potem so imeli že manjše pohode, katere so izvajali po dva, samo res na kratkih razdaljah. Zdaj ta je malo daljši, pa bolj naporno zaradi same opreme in pa tempa, katerega trenutno imamo. Tako da mešamo za tem trenutku samo pridobivanje kondicije in pa orientacije, se pravi, spoznavanje, kje se nahajamo v naravi. Torej, v vsakem trenutku na usposabljanju se vi potrudite, da vključite v usposabljanje čim več elementov različnih, ki lahko tečajni, ki se naučijo in povadijo. Ne? Ja. Tako, kot recimo pohod z orientacijo, oprema, nošno oprema. Tako, ja, držimo k temu, da pač naše kandidate čim bolj navadimo na samo taktiko in pa osnove preživetja na bojišču. Tako da točno ve, kje se nahaja v vsakem trenutku, da zna premagovati različne terene, zato je tudi dobro tukaj na terenu, ker smo menjali okolje. Poznajo naše vadbišče Mlake, poznajo okolico vojašnice, zdaj velike bloke tukaj na bloški policiji, tukaj povsem nekaj drugega za njih. Po orientaciji, po reljefu, po gostoti gozda, po travnikah, po vseh teh faktorjih. Torej menjate lokacije tudi namen usposabljanja? To je tudi ena izmed namenov, skrati tukaj na terenu imamo, ta glavna stvar je, da začnejo streljati z ostrim strelivom, tukaj upravljajo 5 streljan, druga stvar je orientacija, tretja se po osnovi preživetja na bojišču, potem pa tudi spoznajo stražarsko službo, ki jo izvajajo v nočnem času in pa samo varovanje objekta. Se pravi, imajo določene stopnje alarmiranja in potem oni branijo ta objekt, v katerem spijo. V bistvu ga ne branijo, ampak s tem jim delamo bolj zanimive noči. Se pravi, zdaj je njihovo usposabljanje se ne konča ob 8 uri, tako kot je po urniku, pač pa imajo določene stvari tudi malo več časa. Občasno jih tudi navajamo na to, da vsaj enkrat eno noč ne preživijo notri v objektu, pač pa preživijo zunaj in spoznajo življenje v našem bivaku kot bojevnika. Dobro, super.